prihaja praznični čas, z njim pa priži lučke in praznična okrasitev v slovenskih mestih in vaseh. Minuli konec tedna so lučke prižgali tudi v Moravskih Toplicah. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo tudi o novih informacijah povezanih z nesrečo v avstrijskem Jennersdorfu in o tem, da je Pomurski avtocenter kupil zemljišče v severno-obrtni industrijski coni. Govora pa bo tudi o nesreči smrtnim izidom izven naselja Benedikt. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.